Dobro jutro, na črni petek, zdaj. Itak, jaz sem se dal na črno, televizijo sem pustil na črno, vse, kar je belo, je ostanek včerajšnjega belega četrtka. Noro spoznanja. YouTube se je odločil, da bo zdaj pa mičken udaril za zares, ne. Spravil se je na 2 videa od 140, ne, je pa 2 le najdu, kjer pa je vsebina ipak sporna, ne. Jaz sem se kar dotaknil zdaj teh nekih prijemov, da mogoče cepiva niso v redu in so oni mene zbrisali, da Svetovna zdravstvena organizacija pravi, da tako, kot pravijo oni, tako bomo tudi mi. In so me enkrat za en video nazaj sem dobil kao opozorilo, zdaj sem dobil pa opomin za drugi video, ne, mislim, da je bil 2 meseca nazaj posnet. In zdaj pravi, če boš pa še kršil, a ne, te bomo pa ugasnili, ne. Pa si mislim, Dio mio, pa zdaj z vašim tempom, ne, vi lahko pregledate zdaj sam neki video in me že kar zaprete. Oziroma, oni zaprejo račun, ne, ugasnejo vse, kar je tvoje, avtorska vsebina, to jih nič več ne briga, ne, glavno, da so oni tebe ugašali, ko si avtorsko glasbo vrtel, zdaj pa, ko si ti avtor, pa jih boli kiki, ne, ker nisi tam nekega podpisal, kaj bi mogel narediti. Ne bom se s tem ukvarjal, na vrat na nos sem se odločil, da pač moram nekam video dati, ne, jaz sem to včeraj zgruntal, ker sem hotel naložiti video na YouTube, pa pravi, ne moreš, a veš, si v opominu. Sem rekel, no super. No, skratka, jaz sem na vrat na nos šel na ta Rumble, ki ga sicer nekako jaz ne obrajtam, tako mi je nepregledan, pa preden se to naloži in tako. Sicer ima neke svoje prednosti, predvsem nima cenzure na tak način, kakor si jo YouTube zamišlja, a ne. Tako da zdaj na Rumble jaz pa še par stvari ne znam, predvsem ne znam te funkcije, ki sem jo obljubil vam, naročnikom v kontekstu, da imate vi vsebine posebej, javne so pa posebej. Tega zdaj na Rumble jaz ne znam narediti, jaz ne vem, kaj bom naredil. Nekaj bomo že zgruntali, če ne pa pol, ko bo YouTube nazaj, bomo tam nekako probali drugače. Ne vem, nima veze. Mogoče je to vse prav pa z namenom, ker jaz sem namreč si dal neko nalogo, da ni video edina stvar, ki je smiselna. Smiselne so teksti, ki jih jaz zase berem, pa sem ugotovil, da mogoče pa komu bi pa odgovarjalo, da se nasloni nazaj ali pa, ne vem, med delom posluša stvari, ki so, bom rekel, za moje pojme boljša izbrana vsebina. No, in jaz sem razmišljal, kako bi to dal nekako na YouTube, pa pol moraš še video dodati, pa slikco, pa import, pa eksport, pa katastrofa, ful dela. No, in sem včeraj na vrat na nos odprl še SoundCloud, no, kjer bomo pa vse zvočne posnetke devali gor, no, ampak SoundCloud pravi, ja, Turšič, do 3 určke imaš materijala, kar bo pa viška, bo pa treba pa že spet plačati. Ne, tako da človek takoj uleti v kakšno tako banano. Še malo bom razmišljal, malo bom še kontempliral, kaj bo še boljša opcija. Ampak zaenkrat imamo Rumble pa SoundCloud, ne, kako se to obrne tik-tak na glavo. Dobro, nima veze. Najbolj bistveno je, da se ne predamo, ne. Ovire so itak zmeri povsod bile in zmeri bojo in ne smemo se pač kar predati. Ideja je v tem, da nihče ne more ustaviti, kaj prihaja. Mi smo pravi mediji, uradni mediji niso nič več uradni, nego so fake media, je rekel Trump, se pravi fake, no, se to ne rabim prevajati. In tam mediji bodo pocrkali. Ne glede na to, kako zdaj proba Brgance je oglasil za RTV, kako bodo pa zdaj oni za zares novinarji, a ne. Kako smo mi že vajeni vsega tega, besede, vse povsod sam obljube, polk je pa čas realizacije, ni pa nič od tega, ne. Mislim, brez vezarija DOO, a je prav. Tako da ne jim verjeti, ne, ker lažnivci vedno obljubljajo. Dajte ne padati na besede, une sladke, ampak dajte vi rajš malo opazovati, kaj počnejo, a ne.
nasploh pri ljudeh, jih opazujte malo, kaj ljudje počnejo. Lucy trka na vrata, moram vrata odprti, moment. Da, gospodična, izvolite naprej. Viš, da to Lucy meni tu skozi kakšno, da je ja lušno, ne. Nasploh ti lažnivci lažejo in ne jim verjeti in jih opazujte. Spet po drugi strani pa sem jaz nič kolikrat slišal, ko sem v tistem obdobju, ko sem jaz štrumfal. Mislim, pazi, zdaj Lucy gre ven. Ona je pa šla not, zdaj bi šla pa ven. Štekaš, to je pozornost. Čau. Se fejst punca drugače, se pa pusti malo prositi. Meni so ljudje, jaz ko sem uočil stvari, pa sem rekel, una situacija, pa tole pa ni v redu. In so mi različni ljudje, ali pa kakorkoli rekli, Turšič, ti zmer vidiš slabo, a veš, ni vse tako zdaj. A veš, saj on je drugač gut, ampak včasih malo zoparen pride, ne? A veš, ali pa je pozabljiv, ali pa je star, ali pa je bolna, ali pa, veš, je imela travmatične izkušnje. In jaz sem zmeri na ta neka opravičila padal in sem ljudem dajal ta opravičila. Ne, sej pa res, bogi, zdaj se pa posledica je pa tle pa zoprn. Glih jaz jo fašam iz njegove travme 40-60 let nazaj, kaj jaz vem. Zdaj sem jo pa jaz fasal, ne. Ker pa še razumeti ga moram, by the way. Pa slabe vole sem. Ker sem jaz skontal, da v bistvu moraš ti nehati iskati nekaj, česar ni. Moraš ti v bistvu opazovati, kaj oni tebi dajajo, kaj tebi oni kažejo, da so. No tam se je pa svet dokončno obrnil. V mojem primeru. Ti opazuješ, kaj ljudje dogajajo, kaj čveklajo, kaj dogajajo, kaj naredijo, kako reagirajo, kako provocirajo, a ne? Ker provocirajo strašno radi, da dobijo vašo reakcijo, a ne? Vaša reakcija je pa njim draining, se pravi, oni začnejo drenirati energijo iz vas na osnovi vaše reakcije. Reakcijo pa oni umetno sprovedajo, ne? Da vas lepo pripeljejo, kako se že reče, žejnega čez vodo. Dajte res opazovati te ljudi okrog sebe, sploh tiste, ki nekako, dajte, to sem hotel reči, ne verjeti lažnivcem, to je prvo, ne veste, kdo je lažnivc, pa kdo je resnicoljub, zato ne morate verjeti nobenemu. Najprej morate sebe vprašati, če ste resnicoljub, pa vi nehati tudi bele laži uporabljati, ali izgovore, ali karkoli. Dajte biti vi pristni in iskreni, ker to je ena in edina stvar, ki se od nas zahteva. Just be. Samo bodi. Tudi moje navodilo je bilo, Turšič, dosti je, sam bodi, bo dost, pa pokaž jim, kako ti si. Zato pa vam pošiljam vse te razne slikce, pa filmčke, pa zvokce, pa jaz ne vem kaj še vse, pa še bo tega. Jaz sem hotel mičken, nič se nisem pripravljal, pa sem rekel, mičken se bom dotaknil tega črnega petka, pa teh mojih juter, pa tega Rumble, pa SoundCloud. SoundCloud bom dal na to stvar. Jaz sem ratal malo odvisen že od teh jutranjih snemanj, odvisen na tak način, da v bistvu, kdaj bo jutro, da bom jaz to zdaj posnel, ker imam betino polno, ne. Zdaj recimo, kadar sem vstajal, ko sem še vstajal, med 4. in pol 6, sem mu polno glavo in čim prej video, pa ni še sonce, pa ja, pa kdaj bo, ne, in to čas sem si zapisoval, pa tako. Zdaj se je pa meni ta spalni ritem, že prej je bil precej predrugačen, ali pa bom rekel daleč od tega konvencionalnega, ki pravijo spati ob 10, pa vstati ob 6, ta ritem tudi približno ni cool za mene, ker poslušam sebe, kaj počnem, ne, mislim, kaj moje telo rabi, telo reče, Turšič, zdaj si pa zmatrano truplo, pojdi se vlešti, in jaz sem v 15 minut sem že ni nana, ne. In se spočijem jaz, nemudoma, in se zbudim zdaj pa že okrog 1, 2, 3. Kaj ne delam zdaj do 7, pol 8, ko bo sonček, ta prav, svetloba.
Zdaj sem pa jaz pogruntal, da pa odlično imam mikrofon in zjutraj vam preberam stvari, ogromno se tega nabere, tudi precej je pol fizične obdelave še tehnične, mislim časovno ti vzame še pa podložiti, pa eksport, pa poimenovanje, pa opremljanje, pa tako, ampak rade vole si delim, bom rekel, ta moj organ, ta glasilka, ki je delno prirojena, delno je pa vzgojena. Vezana je tudi na ljubezen do slovnice, pa vezana je na mojo neko, kaj pa jaz vem, igralsko žilico. Jaz sem bil tudi malo igralca, menih 6 ali 7 let sem hodil v te neke delavnice za gledališko dejavnost, tako da sem bil, vsega sem se probal dotakniti. Celo na AGRFT sem šel na sprejemce, sem odletel kak nov odgat, ker nisem se spet najbolj prav upisal ali kaj takega, ne. Ali pa sem bil že preveč izoblikovan, tako so me probali pol nekako potolažiti. Skratka, to vam govorim zaradi tega, da vam nekako orišem tisti del, ki sem vam ga tudi zavrtel v eni glasbi. Co delaš, to delaj rad. Ne? Kar delaš, delaj rad. In jaz radijsko, povem, saj sem se tudi radija dotaknil in spredaj in zadaj, se pravi z tehnikali in z mikrofonskega sveta. Druga stvar, ki pa zjutraj ful gre, je pa kruhek, ne, ta čas, ki je popolna tišina, še ena prednost je, da zakaj po noč se grem to radio, zato ker ni nobenega prometa in imam lahko odprto okno, ali pa ne, pa ni avta, ki bi mi zmotil fokus ali pa me ustavil pri tehničnih, recimo, overah. Plus tega ne zvoni telefon, ne message ne letijo, ne nič. Tako da vse, kar pride zjutraj, je vse to posledica tega, da jaz že od enih, 2, 3 zjutraj bluzim. Ne, nič ne bluzim, zelo skoncentrirane imam misli, ker noč ima svojo moč in jo res ima. In tle vzporedno sem rekel, naredim še kakšen kruhek, ful z užitkam in evo, že prišla ideja, da naredimo kar delavnice peke kruha 4x4, vsako soboto pa imamo tle, mi se učimo peči kruh, ne, ker fajn je, da kruh potipaš to testo, preden ga, da imaš občutek. Tako da koliko enih stvari se rodi, takole, po noč. Tudi vam sem tle hotel reči, dajte si ta svoj urnik prilagoditi sebi, ne sistemu, dajte si ga prilagoditi na en način, evo nas zdaj imam pa še obisk pride na napačna vrata. Dobro, pauza. Evo, sem mogel povedati, da je falil vrata. No, skratka, ta svoj ritem mora najti vsak pri sebi. Najti svoj ritem spanja in prehranjevanja, pa nekako tudi počasi začeti sprejemati odločitev, kaj boš delal, kje si dober, kdo si, kaj je tvoj seštevek, ki si ga prinesel do zdaj. To je pa stvar kontemplacije, na katero sem vas dostikrat že probal spomniti, jaz sem bil pa tabornik, pa glasbeno, pa ovo, pa zdravstveno, pa jaz ne vem kaj še vse, to je moja pot, ne, in seštevek tega je zdaj izgleda to, da rad pomagam, malo sem iznajdljiv, pa še glas sem si streniral, ker sem delal na koncertih, pa še poslušalec sem strokovni, tako da poklicni. Tako da očitno me je življenje pravzaprav čist ves čas peljalo pravo pot. Ne glede na vse ovire, ki sem jih jaz ujel, a ne? Misleč, da nisem dosti dober, pa je bila v bistvu lekcija opravljena, ne? Jaz sem neke stvari sem pa šel delal, pa nisem speljal, mislil sem neuspešen. Tako so mi probali razložiti, da sem manj, mislim, lahko bi se Turšič mičkem prilagodil pa delal za, mislim, 5 evrov na uro, saj pa, mislim, zdaj boš pa še hočeš pa ful več, ne? Na radiju sem delal za 5 evrov na uro, veš, priprava pa eter pa vse, stari. Pa 4 určke, kaj boš 8, sem 4, ne? Tako da pol na koncu res vprašaš, sem jaz blesov ali kaj se grejo te radijske postaje. Pa nima veze, glavno, da so reklame dosti prinesle noter, to je pa najbolj bistveno, ne.
Ja, da se sestavite v kontekstu, kaj imate radi, kdo ste in na osnovi tega tudi delujete, da niste sužnji. Ne? Jaz sem se odsužnil od sistema, daleč od tega, da lenarim, daleč od tega, da ne služim ljudem in daleč od tega, da sem lačen in še drugače. Nagrajen sem s takimi stvarmi, ki mi jih denar ne more nikoli kupiti. Še najbolj pa sem počaščen, da ste mi za to hvaležni in nas spodbujate skozi vse in komentarje in na vse možne načine. Ne? In enako se dogaja vsakmu, ki se odloči tako biti. Je pa res, da je treba tle vzeti pogum, narediti prvi korak v pravo smer. Ne moreš jih narediti 1000 čez noč, ampak prvi pa je že prav, da je odločitev. Dajte, ta beseda je ful pomembna, imaš možnost izbere. To je nekaj, kar nam je dano za razliko od klonov. Kloni delajo tisto, kar jim je naročeno. Irealni ljudje so sprogramirani in delajo, kar jim je naročeno. Mi pa ne. Mi pa lahko delamo, kar hočemo, kar želimo delati. Sej življenje je avantura, življenje je spoznavanje, ampak življenje je tudi kreacija. Vsak dan znova. Jaz verjamem, da se že ponavljam, ampak to je tako pomembno, da za ne povedati. Ker če boste se obračali v sebe, se pravi v svoje želje, potrebe, svoj biti, tisto, kaj vas radosti, takrat se boste srečali s tem, kaj imate radi in to tako imamo, je enako ljubezen. In kar je narejeno z ljubeznijo, ne more biti narobe. Kam sem še hotel iti? Bom pa pol pa tle pa končal to temico. Ziher se bom še vrnil, nič bad. Med tem branjem teh vsebin drugih imam novo nalogo v smislu zbrati kompetentnega zapisovalca, nekako ne pozabiti navajati avtorjev, ker se lahko tudi zelo sporna stvar, pa imam še to muziko odbrati, katera bo pasala, pa katero jo smem, in predvsem odbrati, kaj. Zdaj, meni se zdela ful dobra fora, tudi pravljica, pa sem tam na pravljico prebral o goski, ki ima težko nalogo, moram misliti, ne, ona čisto zmatrana od tega. Tudi pravljice imajo enako težavo, mislim, jaz sem prebral v zadnjih, 3 dneh ali pa 4, 50 pravljic, ampak samo ena je bila taka, da sem jo res z užitkom prebral. A je pa una Bela kača, ki je bila že nazaj. Sej bom tudi Belo kačom še enkrat. Tako da vsebin je v bistvu ogromno, je pa plevela do obisti mnogo je tudi pravljic, ki zastrašujejo, mnogo je tekstov, ki vas zapeljejo v napačno smer in mnogo je video vsebin oziroma ljudi, ki so false prophets, se pravi napačni glasniki oziroma po naše farizeji. Tudi njih še enkrat, že 100-tič, bodite pozorni, previdni, komu sledite. Res, še enkrat, mogoče tudi nemogoče, tudi farizeji govorijo resnico, ampak ne do 100%. Bodite previdni, življenje je zelo enostavna stvar. Vse te banane, duhovni guruji, ovo, to nima, to vse slavimo napačnega. Kako se mu že reče, sem pozabil, Džingo ali neki Džingo, neki nima veze, Digujni, neki nima veze, skratka napačen bog, negativen, mi dajemo energijo z mislimi napačnemu. Ne padati, ne. Kako spoznate tega, bom rekel, napačnega glasnika? Če ostaja strah, če proba strašiti, če proba zakomplicirati stvari, da so zoprne težave, da ti ne zastopaš, v bistvu prideš v kontekst narcisa, ki v bistvu on se v neki spozna, ti se ne, in pol si v bistvu ti tele, ker si neizobraženo.
Tako da, še enkrat, ni komplikacija to, ne. Vsi duhovni učitelji in to so vsi pripeljali k napačnemu. Vsi. Tudi vse skupnosti, ki so obstajale kadarkoli v Sloveniji. V Sloveniji ne obstaja nobena skupnost, ne, kjer bi ljudje živeli skupaj mirno, kot eni hipiji, bom rekel. Ne, to ne obstaja, jih je pa ogromno zametkov. In zakaj ne obstaja? Zato, ker tudi skupnosti so neke vrste mišolovke, kjer je človek rekel, zdaj se pa lepem od sistema stran in je šel poiskal skupnost in točno v past preletel. Tudi jaz sem uletel v tako, hvala Bogu za izkušnjo, hvala Bogu za spregled, da je pač ženska, kjer sem se znajdel, požrla na tak način mnogo čistih, iskrenih ljudi. Tako da tudi tle prihajajo nazaj neke karmične stvari za porihtati, mičkam bom pa pripomogel, sem se odločil, ker sem po enih 5 ponujenih opcijah, dajva se nekaj zmeniti, se ne da zmeniti. In pač želi konflikt in bom pa tle pa malo uslugo naredil. Saj ne bom se pretirano boril, ampak to, da bom imela delo. To, zdaj pa črni petek, še mogoče se še tega dotaknemo. Že včeraj sem omenil, a res rabimo vse te traparije? A res rabimo se nafilati z materialnostjo? Materialnost nikoga ne bo, nobenega ne bo osvobodila. Osvobodijo nas lahko samo naše misli. In naše misli ne rabijo biti črne, a ne? Naše misli morajo biti svetle. Svetla je naša prihodnost. Na svetu si, da odganjaš sence, a ne? Ne pa, da črnino vlečeš, črni petek, a veš, in zdaj ta črni petek je že cel mesec, vse povsod črni petek, ampak mene tudi tako asociira na nekaj slabega, da ne morem sploh verjeti, da bi to mogel biti dan veselja, ko so pa veliki popusti, ne. In ko so veliki popusti, stvari padajo, konkretno tudi banke in borze in vse se sesuva v prah. Ta kabala se lovi sama vase, delala je tudi na osnovi laži, na osnovi prevare. Mislim, kako je Fauci lagal v kamero, v direkt. To zdaj prihajajo ven čedalje več vsebin, za katere smo odgovorni tudi mi, da jih pogledamo, če je v redu, in jih delimo. Jaz sem se v začetku, ko sem se odločil, ko sem delil stvari, sem prebral tekst do polovičke, pa sem ga kar delil, pa mi je nekdo rekel nazaj, majster, tole na konc ne vaja, in sem šel na konc prebrati in vidim, da je bil tekst zapeljan. Tako da apeliram, karkoli dajete naprej, dajte pogledati do konca. Če pošiljate naprej, je fajn, če naredite kratko obnovico, da človek ve, je smiselno gledati ali ne. Nima vsak človek eno uro cajta, niti niso vsi vizuelni tipi, ne. Nekateri pač želimo brati, še enkrat, jaz želim prebrati, meni se to nada eno uro pa pol gledati stvari. Nekaterim pa pač to odgovarja, nič ne de, ker pač smo različni ljudje, delam video, delam zapise, zdaj pa še berem, a bo šlo? Bolj ne znam, bolj ne morem, zdaj sem še musko moral začeti delati, da se boste mantrali. To, nekaj smo se o frekvencah včeraj pogovarjali, pa o zvonovih, kaj not ne grem pa na misli, koliko so misli pomembne, toliko zelo, da v bistvu naše misli so nas delale bolne. Nihče drug. Sami sebe smo zboleli. Šel si k zdravniku, on ti je rekel, joj, tole pa bolan, pa kaj je bilo pri dohtarji, bolan. In tle smo bili bolni. Ne? Jaz sebe že dolgo nisem rekel, da sem bolan, ampak pa tudi nisem, fizično nisem bolan, že mnogo časa bil, če pa že, si pa rečem, kaj pa si se ti zapacol, ne, da se mora zdaj telo tako očistiti. Ampak evo, vsakog dana, v vsakem pogledu sve više napredujemo in ni nam hudga in ozdravel bom, valjda itak. V bistvu sem že zdrav kot riba, sem da gre tole ven. Toliko so te naše misli pomembne, tudi vsi napisi, ki jih preberete, dajte te stvari ignorirati. Kabala še vedno, zdaj še močneje pritiska
z vsemi zastraševanji, z vsemi vzvodi, ki so jih imeli, da so nas držali v tej neki svoji matrici, ne. In mora biti vsak sam pri sebi toliko svesten, da reče, tole pa jaz ne kupam več, ne, tole pa jaz ne kupam, ker je blesarija in bedarija in ne dam. Jaz vam res želim dati ogromno zaupanja da ste sami vase, verjamete, da ste dobri, da ste najboljši, da boljšega od vas sploh ni za vas, ne? Pa ne, da delate narobe, ampak da delate prav. Če drugega ne, s pravim vzgibom, s pravim namenom, da boste, mislim, da je namen dober, ne, da boste koga opljačkali, ne, več, ko daš, več dobiš, to vam lahko narišem, tlele, si vzamem pure cajta, pa vam narišem. Da sem od sebe dal v zadnjem pol leta ogromno miru, pa ogromno sebe. Mi je všeč res ta zapis, Matej, hvala, ker si. Ja, no, super, a vidiš, ne, ni ono, Matej, hvala, ker si naredil, Matej, hvala, ker si prišel, Matej, hvala, ker si, Matej, dosti, ker si. In tle bi vas ful rad spodbudil, da smo čist vsi na istem in se od nas pričakuje, da se flikne od nas, čisto vržemo iz sebe, čisto vse maske, čisto vse travme, vso preteklost, kada bi zradirali, kako moramo zradirati zgodovino, ki ni obstajala, moramo zradirati tudi sebe vse, kar nam je bilo urinjeno v možgane. Ne vem, zemlja je okrogla, treba je plačati davek na solato, prepovedano je solato prodati sosedu brez računa, pa oziroma zamenjati za repo. Vse te stvari, to je kontrola, ki nikakor ni realna. Mislim, katera srna plača davek za odščipneno vejco smrekice ali pa karkoli že. Dajmo tako razmišljati. Mi smo z tega planeta, ta planet je naš in kabala si ga je začela lastiti in ga uničevati na vse možne načine, vsa težka industrija, vse zastrupljanje. To je ideja, da se zastrupi cel planet, tudi atomske bombe, mislim, da so imeli prištimane v ta namen, da se to čim bolj frderba. Tudi nuklearke baje so primarno narejene, da ga ni večjega onesnaženja od nukleark, ne. Mi imamo pa čisto zeleno energijo, pejte vsi na električne avte, edin zdaj nimate elektrike, ne. V Ukrajini, zdaj so še banke, ne, začele svoj tiranski pohod, so se odločile, da ne bodo več gotovine, ne, gotovine ne, sem še kartica, ne, kjer v vsaki transakciji čoknejo svoje neke evrčke, ker če plačaš s cashom, nima nič banka od tega, nima ful boljš, če plačaš s kartico, pa vodenje računa, pa plastika, pa kartica, pa to je ful strošek, mora biti, ne, treba more tam, brez veze. Skratka, tudi banke se kažejo v svoji polni luči, zavarovalnice tudi, dohtarji so se že, šolniki tudi, vse povsod imamo svetle izjeme, da ne bo zdaj me kdo haklal, ampak generalno je zdravstvo pokazalo, kam paše in kompletna medicina in nihče od nas ni bolan, vsi smo bolni, zavedeni tle noter imamo napačen program in smo negativnega se prijeli prej kot pozitivnega. In zato pa so vse poročilne novice bile šokantno, grozno, ojej, zgodilo se je, ne vem kaj. Zdaj, ki bi sem ujel včeraj, ne gledam televizije, tle nekdo je objavil, da ali lahko pričakujemo krizo električne energije, ne, mislim, a veš, že zastraševanje, ne, ljudje zdaj pa, ojoj, kaj pa bo zdaj brez elektrike, pa ne znam, ne. Znaš, sam še ne veš. Mi v Cerknici smo imeli žled in mi smo že bili 14 dni brez štroma. Najlepših 14 dni v zadnjih, ne vem, 40 letih. Res, jaz mislim, da nam je treba ugasniti elektriko, ker na tak način bomo šele stopili skupaj in znali računati drug na drugega, ne več na transakcije, na socialna omrežja, na zabavno industrijo, naj si bo igrice, film, šport je tudi zdaj ful zanimiv, ne, kruha in iger, ne, v svetovno fuzbal prvenstvo, kaj je že to,
sploh ne morem, jaz tega tudi goltati ne morem, ujel sem, da je 6000 delavcev umrlo, ko so gradili te stadione, zato da se tam kolektivno srka energija, zato pa se tudi komudi naresta, ne. So čist fuzbal, so čist novodobni gladiatorji, itak padajo po tleh ke muhe in sodniki in športniki, pa še bo tega. Zdaj ta umiranje nenadoma je zamenjala tisto, kako nepričakovano in nenadoma in nepričakovano je umrl, je zamenjava za tisto varno in učinkovito. Ali pa je to enako. Torej, varno in učinkovito te zagotovo šutne na tla in nenadoma umreš. Ne? Izgleda mogoče pa to. Vem pa, da je cepivo, ki ga ponuja Trump, oziroma on je general te odprave white hatov, kjer pa so učinkovita cepiva, kjer so cepili zdajle, pred kratkim 18. smo pa 25. torej en teden nazaj, so obesili kar tega od Moderne, CEO, direktorja Moderne, so ga areterali tam pred eno restauracijo, žak, ne vem, v parih dneh je že na špagi v Guantanamu obvisel, ne. In zdaj te stvari prihajajo mičkeno med javnost, jaz smatram, da je on bil že prej kot klon ujet, ali pa pač ne. Vem pa, da Faucija ni več, pa vem, da Pelosijeve ni več, ne Hillary Clinton, ne Obame, zdaj za Soroša pravi, da je umrl, ampak kakor sem jaz slišal, je Soroš že davno obvisel. Imamo opravka s kloni, tako da pa imamo opravka z informacijskim zavajanjem, informacijska vojna, kjer že res ne veš več, kdo, kaj, kako, zakaj. Zato je res najbolj pomembno, da zaupate sebi, se obračate k sebi in poslušate sebe, mi pa smo vsi narava, tako da dajte izkoristiti, kolikor morate časa zunaj, na zraku, na soncu, na stik z zemljo, še ta udarc, ena največjih, jaz sem milijonkrat vam ponovil bosa noga, ampak nisem vedel, da pa je bila to njihova osnovna ideja, da nas disconnectajo, da nas odklopijo od zemlje. Je bila ta revolucija čevljev in vse te čevljarske industrije, v smislu Nike'ice, Adidaske in ta drek od čevlja, kjer se v bistvu noga noter in pregreva in izolira zemljo od telesa. Noge so stisnjene, noter je krasno. Posledično zaradi tega, ker nosimo čevlje, je temperatura v telesu ni v redu, no. In imamo že tle čist te prve napačne stvari, zato pravim vam nekako tako položiti na srce, dajte živeti z naravo, no. Dajmo jo nucati, ker je prečudovita. Jaz imam tlele en čaj, ki ga sam naberal, veš, listki malinovi, robinjevi, pa kaj imam še noter, bazak, pa lipo, pa še imam, čakaj, imam se še to. Pa meta, pa melisa, pa marjetice, pa trobentice, pa nidanino. Tako da letos so bile tudi gobe, tako da dajte, vse te stvari je narava dala človeku zato, da jih bo ponucal in užival, ker smo mi del tega. Dosti je. Ne vem, kako bomo nedeljski live speljali, mogoče prek Facebooka, ne vem, kako bomo speljali zdaj te vsebine iz javno na pol javno, ne vem še. Nekaj bomo zgruntali, ne bom dal v kontemplacijo, pa bo. Poslušajte svoje telo, dajte mu tisto, kar potrebuje in dajte mu takrat, kadar potrebuje in dajte mu to, kakor potrebuje. Ja? Zavedajte pa se, da če jeste hrano, ki jo vaša babica bi parila v roke, pa jo ne bi prepoznala, to potem ni hrana. Ok? Držite se! Pazite, kaj jeste, pazite, kaj nosite vase. A musko poslušate kaj? Epic music, epic music, kako se že reče, motivation, motivacijska epska glasba ali pa instrumentalni, to je best, super je, chill tudi.
Dašte se ne biti nervozni, ne verjeti nobenemu, ki vam lažejo, pa referendum bo. Veš, jaz še malo pa bom že od volitev postal odvisen, a zastopaš. Volitveni odvisniki pa odvisniki od COVID šusov, ne, mislim, kaj tace, pa od televiziji odvisnik, ne. Pa še od fuzbala odvisnik, mislim, da best, odlično, pa domov pa še igrce igrati, ker smo še od igrc odvisni, ne. Kam so nas pripeljali, ne, pa še enega McDonald'sa, ker si odvisen od unga zrezka, ki je narejen iz človeškega mesa. Mislim, adijo. Mogoče na mestu vprašanje, razlagali so se to, zdaj pa dajmo mogoče eno anketo narediti, o čem pa se oni nam niso zlagali. Ne? Ta mislim, da bi bila krasna, tako da dajmo malo razmisliti, kaj pa so nam oni pravzaprav po pravici povedali. Dajmo nagruntati. Uživajte. Ja, ljubljeni smo vsi. Ajde, čaos!